Paper from production. Ja, torej, kako dolgo se že tu že treniraš tu v Barada centru? Ja, tukaj treniram že 12 let, kar se tu center v Persi, pa kako še se pa kar začne trenirati, se še zdaj tu ostalo. In v bistvu se ukvarjaš z dvema športa? Ja, ukvarjam se tekvandovim, pa s kickboksom. Prvo smo čas tekvandovim, pa bo kot malo večji, pa se še začel tudi s kickboksom, pa s tekvandovim. Obenem s treningi pa se ukvarjaš tudi s tem, da si ti trener, no, kaj pa treniraš? Ja, treniram tako male otroke, 3 do 5 let, skupina je malo tigeči, ki pač imamo osnovne vaje, malo iger, smo od poligona, tada se malo navadi, značijo malo discipline, dobijo malo orientacije pa to. Potem imamo starejše otroke od 5, pa tam 13 let imamo starejše. Tekvando, prvo in drugo skupino, prva skupina še sicer malo manjša, malo še vse vodimo skozi igro, malo udarce. Potem v drugi skupini pa že iščemo in delamo tudi tekmovalce, ki vodimo tudi na tekmovanja. Imam pa še potem kickboks prvo skupino, ki pa so tudi do 14. leta. Tako da v bistvu večino svojih dnev preživiš kar tu telovadnici? Ja, večinoma sem, ker vsaki dan tukaj, vsaki dan počnem trening 4-15, potem pa v bistvu dneva počnem ob sebi, oziroma ob 9 uri začne. Pa mogoče kakšni cilji za naprej, glede tekmovalne poti, glede trenerske poti? Ja, kot tekmovalec želim čim dlje časa pač ostati v samem evropskem svetovnem vrhu, res da se komaj predstavljam člane, vendar želim čim prej priti na sam vrh, tam tudi ostati. Trenerski pa želim tudi nadaljevati in še nadaljevati svojo delo in svojo pot in pa tudi ustvarjati samo tekmovalce pravi prvake za naslednje generacije. V bistvu pa se tudi v kratkem se v Mariboru pripravlja evropske tekmovanje. Ja, v novembru, 15. do 23. novembra v dvorani Tabor je potekalo evropsko člansko prvenstvo v kickboksu, ker bom tudi sam nastopil v light kontaktu in sicer v kategoriji članih 96 kg. Kaj pa mogoče, kaj glede tvojega režima treningu, kako izgleda, ko se pripravljaš na tekmovanje? Ja, drugače treniram vsak dan, ko pa se začnemo pripravljati za kako večje tekmovanje, posebej pa začnemo trenirati tudi med vikendi, dvakrat na dan oziroma tudi med tednom, kukaj pač prostora in čas dopušča, tudi treniramo tudi zjutraj, da to pač ni boljše pripravljeno. Se upada, kaj s tem tudi režim prehrane mogoče? Ja, tudi ja. To, ko je treba pred tekmo paziti na kilograme, da prije v svoj določeno kategorijo, če pač drugače imaš malo več kilogramov, pa to pač treba malo prilagoditi režim, pa malo paziti na prehrano, da pač imaš tisto mejo, ki ti pač je dovoljena. Pa tudi vi, tako kot recimo, ne, mislim, da boksari pa mešane borilne veščine tehtate en dan prej? Ja, tehtam en dan prej, oziroma včasih tudi dva dni prej tehtam, a potem pa. Aha, torej v bistvu tudi pri vas lahko prihaja do tega, da mogoče zgubljate težo prej in jo potem v tistem dnevu pridobivate? Ja, pa navadi pravimo, čim prej zgubljate nekak težba, postopamo, zgubljamo, da vam ne primankuje moči, potem pa pač pravimo nekaj dobiti nazaj, ne pa se vea preveč, lahko to potem tudi negativno vpliva. V redu, najlepša hvala, no in veliko uspehov še naprej na tvoj pot. Hvala.